Za testenine z lososom priporočam spodnji del ribe, ker je manj čiščenja. Odstranimo trebušno membrano. Spodnji del je tudi brez kosti. Držimo kožo in samo odrežemo zamuce. Pazimo na luske. Taki kos bo za 3 osebe. Meso narežemo na večje kose. Voda za testenine. V teflonsko ponev damo zelo malo olivnega olja. Losos vsebuje veliko olja, zato bi lahko celo brez. Losos takoj solimo. Malo z druge strani. In pustimo, da se povsem potre. Ko je losos izpustil svojo maščobo, ga lahko malo zdrobimo. In dodamo sladko smetano. Količina smetane je odvisna od tega, koliko omake želite. Recimo kozarec smetane za 3 osebe. Smetana se bo hitro zgostila. Voda vre, dodamo sol in testenine. Testenine kuhamo po navodilih. Smetana se hitro zgosti. Zato dodamo malo mleka. Še malo soli. Smetana neverjetno ubije sol. Ta omaka je res odlična. Poizkusite, če še niste, jo poizkusite. Tik preden so testenine kuhane, dodamo zajemalko vode v lososovo omako. Premešamo. Narejena.